V ponedeljek 22. maja je občina Vransko v sodelovanju z Razvojno agencijo Savinjske regije pripravila prvi podjetniški zajtrk. Županja Nataša Juhart je sprejela gospodarstvenike, ki so pomemben člen pri nadaljnjem razvoju občine Vransko. Namen današnjega tega prvega podjetniškega zajtrka pa je, da se podjetniki še med sabo spoznajo, da vidijo, ki bi lahko mogoče na kakšni točki skupaj sodelovali, ki bi se lahko mrežili in da se tudi mi skupaj spoznamo. Jaz sem le na novo in ne poznam vseh, ki delujejo v našem kraju, nudijo marsikomu tudi zaposlitev in zato mislim, da so zelo pomemben člen v naši občini. V nagovoru je povedala, da je občina zadovoljna s stanjem gospodarstva, a se skupaj z zaposlenimi zaveda, da je potrebno prisluhniti potrebam gospodarstva ter jim stopiti naproti. Z OPPN-jem bomo pridobili še dovolj novih prostorov oziroma površin, da se bo lahko gospodarstvo pri nas še širilo. Verjamem, da bomo razmislili, koga bomo vzeli, da bomo čim bolj tudi šli, da ne bomo preveč posegali v našo naravo, v naš prostor. Za jesenski čas pa je županja napovedala še eno srečanje. Glede na to, da imamo prvi tale podjetniški zajtrk, bomo v jesenskem času pripravili tudi zajtrk za vse, ki se ukvarjajo s kmetijstvom in pa turizmom in verjamem, da bomo to lahko opravljali tradicionalno vsako leto. Zbrane gospodarstvenice in gospodarstveniki so se na kratko predstavili in tako stkali vezi, ki bodo v prihodnje pomagale krepiti sodelovanje. Tako se bodo lahko tudi hitreje odzvali na nove izzive, ki jih čakajo v prihodnosti.